časa pa se že ti potapljaš? Začel sem s potapljanjem, ko sem bil še precej mlajši od dvaja dveh, ampak zdaj tekmujem pa že 13 let. A mi dajmo te dihalke? Plavamo na površini, dosti lažje dihati za dihalko in lažje med tem opazujemo podvodni svet, tako da pri otrocih je fajn, da se hitro naučijo te dihalke uporabljati, ker bojo se lažje pripravili na potop. Zdaj bomo vedno najprej pljuniti v masko, pa razmazati, da se na maska ne zarosi. Tako da pljunita, razmažete s prsti, sperjeta in potem si masko date na glavo. Kaj je pomembno, ko plavata? Da delata umirjene, počasne zamahe, ki so pomalo večji. Teda taki čisto kratki zamahi niso najbolj učinkoviti. Ok, super. Zdaj pa bomo šli zadrževati sapo v mirovanju. Kaj bo to naredila? Počasi se bo ta nadihala, bo ta zajela sapa maksimalno, koliko lahko zajameta. In se bote mirno vlegla na vodno površino. Koliko je po vaše rekord po držanju sape? Moj rekord je preko 7 minut. Tako da vedno lahko držim preko 6, ko se pa res dobro pripravim, pa držim preko 7. Kakšne pa so ti priprave? Probam se maksimalno sprostiti, zelo dobro nadihati, skoncentrirati na celo telo, da vse mišice v telesu sprostim. In ko držim sapo v mirovanju, sem približno v takem stanju, kot da bi probal zaspati. Vsakih nekaj sekund bomo dal tak znak, takrat samo dvigneta prst pa ga spustita. To je znak, da se še vedno pri zavesti, da se še vedno vrede. Štart! Ko bo postalo naporno, malo odpreta oči in začnita malo gledati okoli, da se zamotita, da razmišljata o čem drugem. Super, oba dva sta že več kot minuto. Minuta 7 sekund, minuta 8 sekund, bravo. Tako da Jakob se pa z potapljanjem vdih ukvarja že malo bolj dolgo kot vi dva. Tudi hodi z nami na treninge in ima tudi malo več izkušenj že. Tako da bomo naredili eno malo tekmovanje, pa bomo videli, kdo bolj dolgo zdrži pod vodo. Ali vi trije skupaj ali jaz. Končali. Vi ste pod vodo zdržali 2 minuti 42 sekund, jaz sem pa malo več kot 3 minute. Tako da z treningom bi pa hitro napredovali in bi tudi vi držali več kot 3 minute ali pa 4 ali pa 5. Zdaj bomo pa dali še plavuti na noge in bomo šli plavati pod vodo. A to je zdaj težje, kar bomo zdaj jelali? Pri plavanju porabljamo več energije, je pa malo bolj zabavno, ker ko smo na miru, pa mirujemo, se nič ne dogaja, ko pa plavamo, pa lažje opazujemo podvodni svet. In kako se vama je zdela? Bila je v redu, še posebej zato, ker smo tukaj pripravljena. Vesela sem bila zdaj, ker sem mislila, da bom manj časa držala pod vodo, zdaj pa le, sem držala. Kako globoko pa si se že potopil v morju? Najglobje sem se potopil 107 metrov in to sem naredil pred 2 letama, ko sem postalo en državni rekord. Zakaj se pa ti rad potaplješ, Jakob? Ja, zelo zanimiv mi je ta podvodni svet in tudi če greš pod vodo, je to lahko tudi zelo veliko doživetje. Kakšen pa je občutek, ko si več kot 100 metrov pod vodo? Za mene je ta občutek odličen, ker jaz zelo uživam pri tem športu. Ko grem na globino, sem zelo, zelo sproščen. Bom rekel, uživam v vsakem delu potopa. In to globino zato dosežem, ker se tako sproščeno počutim na globini. Če bi jaz imel kakšen strah, kakšne neprijetne občutke, potem sploh ne bi uspel priti do te globine. Bravo!